caralho, viu? Tá pra má fina dela, hein? Pick and place. Má fina para clara e se engalamos para dúvida. To je ono takové, mám ho staro. Tisná. Hej, tak. Zdobu čokoláda, jo. Thank you. Predvsem v tej seriji 300 lahko rečem, da se ga programirati Step 7, tudi nova TIA ali pa VPN software. So tri možnosti. Zelo aktualni tudi naši prototipi konektorji, ker so robustni in pa imajo diagnostiko, ki je vidijo. Zdaj za tako učenje pa tole, ne? Najprej mene še pripravljajo, da ne grete na industrijski, ampak grete kar na tač panel. No, da odpri. Samo enega pritisnem? Ja, samo en gumb. Aha. Da bomo sredi, ne? Da ne dela. Ne dela. Še drugega. Ne dela, če oba dva. Ne dela. Še ne dela. Požgeš, pa oba dva pritisnem še. Security. Ja, to je pa vsak ruhe, kaj sam tu. Požgi, pa tipko. Zdaj pa oba. Enkraten si. Super demonstrator. Na pivo. Ali bomo na YouTube-u? Ja. Dobar, evo. Ego, daj moj super Ego. Ja, to se bo nam bi videl. Ja, itak, ne, tale bi bilo še očito. Ego tudi prodaja, ne, še zadnjo stopnico, pa podate stane. Kjer bi bil najboljš? Tega da ni bilo, recimo. Estetsko, tako. Ja. Start. Evo, in zdaj išče tole naprej zelena kocka, tako da bova jim malo pomagala, da ne ureva skala do jutra. A ženske? Ženske, zato ker mi toliko živcev požarila, pa toliko ljubezni sem dal noter, da sam še hčerko več. Pa še kar živce žele, ne? Ja, seveda, ja, kako pa bilo pol, to bi tak dolg čas. Itak. Tako, kada bi se jutro zbudil z milijoni evri, kvam počel? Se ne vem, kvam počel. Neč, se to najbolj. Naprej mogu 50 euro davka plačati, to bi se pizdil naprej, ne? Ali pa še več. Ja, gotovo.
tako je, zdaj bo tole tri, osnovico treh kock sestavo, pa v bistvu dodaja po sistemu, ono pa pojemo. Pa smo mu simple na delay. Pravi bare sem zbral. Tu mu sam lajšeš delo, da ne bo glavniši, da ne dela. Ja, se to sem razmišljal vmes, če ne bi baron senzor delal, bi sam tako napisal, da vsaka treta je narobna, pa sam je sprot zlagal, ne, gledaj, to se dela. O, taj pa spet naroba, oj, oj. Skoraj, dal bi se to to, ja. Ampak dela, ne? Kaj ćemo reči? To pa. Tle pa nimamo, okej. Sam še programski hroščki sem. Ker vmes mi je tudi to delal probleme, to kocke skrb sestav, te bo tako. 10-20% šanse, da ne bo lepo skrb zložil. Sicer je bilo napisan, je program napisan, da bo javil napako, ampak pa ti to nuca, če mi se stavljamo. Mi pa zdaj, tudi na informativi, cel cajt, pač programske napake so bile, ampak to, da bi pa se stavil, ne, fizično skrb, da bi kaj mehansko... Je pa bilo pojde. Štima, štima. Da sam še ne zalogovni bilo, pa... Ne, veš, tako je bilo. Jaz sem, ker sem tist narisil, sploh ni bilo barenga senzora v misli, ker sem pač, kot vidite, je ful kombinacij, pa še ful 7-8, ampak pač za mojo glavo to ni bilo dost in sem bolj zakompliciril stvar še bolj. Če bi pa na ključne barve, me je pa to čist dost, ne, 5 kock. Ampak tudi, mislim, dajte, da to je gor, da bo, ne. Ja, za ljubov ni bilo, ki što je na gatko. A ja, pa vibrator, no. Ja, pa vibrator, pa te lahko zdobi, pa tri, stavi. Kaj ni dost glasno še, ne. Gledajte, tu je zdaj glih prav. Jakost. Pa se bo porče zmanjka, je, ne. Ja, ne, placa mi zmanjka tle gore zaradi teh tip. Nekaj, kaj, kaj, tako, veš, da se vidi. Gledajte, tele, tole bo vse, kar sem imel in vse tle not pol, kar je bilo. Ja, itak se. To boje sem naredil, ne, in pol je sam še... Ustavil. Tako nekak, ja. Kratko špila, no, kaj se reči. Ah, me zanima, koliko cajta bo mogel biti to na šolskem koncertu, ker kram, prejem se bo, jaz saj približno toliko spravo sprogramirati, kaj sem jaz. Jaz jim bom itak tudi program pustil, tudi da lahko študentom pokaže, evo, tole ciljamo. E, kaj zdaj študiraš, ali kaj ne više? Ja, sam še diplomo moram stika. Ene pol leta nazaj sem se izpitnil. Pa na informativi sem se naučil, da nimam, mislim, živcev za učitla že tako nimam, ampak zdaj imam za tudi glasil, ki nimam. Se se navadiš? Se ne, to gre, čas. Se ve, se ve. Predvsem živcev imam, no. Tako da zame imajo profesore en poseben mest testovanja zame. Ker jaz za moje otroke imam živce v redu, svojemu zgoju, ampak oni grejo bo vsak dan v bitko, zunim. Primo še oči na... Višji, kurent. Kurent, bio za mehotronko, ne? Da. Ja, ne, mislim, da ga glih zdaj... Ne, mislim, jaz sem glih prvi let. Ja, te je pa skrivil. Ha, nekaj